Dobrodošli v tretji oddaji Body Fit Focusa. Danes imamo tekmovalci kar naporen dan. Trenirali bodo, preizkusili se bodo v jogi, različne challenge in bomo že postavljali, tako da bo kar zanimivo in pestro. Kar prepustimo se tokom akcije današnjega dogodka. Danes bomo pogledali, kako naši kandidati in njihovi trenerji že pridno trenirajo. Torej, v sprehodu se bom med njimi in jih nekako povprašal, kako vse skupaj poteka, kajti vse skupaj že imamo dobre 3 tedne in prvi rezultati že morajo biti tukaj. Prva dva, povejta, kak teče vadbeni program. Odlično. Kako imate razdeljeno, kako imate nastavljeno, katere vaje? Malo imamo kardio, malo imamo za moč, pa skupinske vadbe ima, tako da... Kolikokrat na teden? Dva skupaj 2-krat na teden, jaz pa 4-5-krat na teden, ja. Pa domačo nalogo še. Tako da bomo še danes probali, kako domačo nalogo tukaj narediti. Kiro zdaj, bi gledala skupaj, to ga bomo gledala pol, čez enih par let. Torej, to so vajini treningi, ki ste jih opravila že zdaj skupaj v tem času, ne? Se tiče samega prirasti, kar se tiče povečanja bremena, lepše izvedbe vaj, je kakšen napredek? Definitivno. Mora biti. Tako da gremo zmagi nasproti. Vsaka kila večje vreme, večja odgovornost, večja. Kak pa je poudarek na mobilnosti? Tu pa imamo še kar nekaj za izboljšati. Določene zadeve smo videli, da res omejujejo, tako da... Kje so največje težave, omejitve? Kolki. Ja, torej, kolke sprostimo, aktiviramo, razgibamo, tako treba. Torej, vajin program in beleženje programa imate zraven prisotno. Malo vse, ja, malo torej, vse. Delata pridno, kolikokrat na teden delata skupaj? 4-krat do 5-krat časih. 4-krat do 5-krat delata skupaj, da ne boste pretiravali, da ne boste kar živele skupaj. Ja, še mogoče tudi, ko vete. Super je. Kar se tiče nog, smo se bolj skoncentrirali na bolj izolirane vaje, kar se tiče kolen, ker so težave. Okay. Stabilizacijske vaje? Tudi stabilizacijske vaje. Danes imamo kar simpatični izziv. Danes se bo spopadla z jogo in za njena kolena bo to vrhunec. Vrhunsko. Saša, zdaj bi bilo pa dobro, da v težke vseeno daš gor, veš? Jaz sem hotela 5, ti bi dala 2. Saša rada pretirava, tako da jo moram malo nazaj držati. Da jo je treba bremzati, ne? Evo, spodela. Za 24 ur. Pretežko, ne? Tako da vidimo, da tukaj naš gospod že malo to preveč šibkeje v tehniki, bolje v obremenitvi, ampak treba je delati na tehniki v prvi vrsti. Andrej, slišal sem, da imate danes super trening, ampak jaz nažalost ne morem biti s tabo. Sem na zaslužnem dopustu, ampak imam pa sporočilo zate. Vzemi vse, pozabi temne oblake, pazi na korake. Mogoče malo bolj poudariti, bolj stabilen trup, lepo široka ramena, brez sunkov v tej fazi. Zelo fino se je, še posebej v takšnih začetnih korakih, navaditi na tisto res pravilno izvedbo, ne? Kak s Francijem napredujeta? Morava. Vidim, da objave glede obrokov, glede hrane lepo tečejo, tako da hrana štima vse. Bele služba cajt zmakuje, bi še ne. Dobro, ampak dnevnik prehrane se beleži? Ja, to imamo zapisano. Tako da vse zabeleženo, super. Evo, kje je danes Tajda, trenerka Tajda? Ona zdaj pač si vzela dopust zaradi mene, ne? Je rekla, da rabi en teden, da se spočije. To torej je bilo preveč, ne? Je bilo za njo preveč, Zame pa nek prav. Nisi me izčrpal, sem sam skočila na kratek oddih do Lizbone, bom predvsem zdaj. Danes upam, da se boš dobro odrezal, se veš,
raba točke. Prav je enostavno, kak se pozna, kak kilogrami Pozna se grejo v pravo že, smer. v glavnem zdaj to delamo, cirka 3 tedne smo že v tem, zgubil sem najverjetnih 10 kg. Že 10 kilogramov? Ampak to pravi itak na začetku samo voda, ne? Tako, Pol pa gre počasi, tako da sem s tem že kar zadovoljen. Lažje se super. usedem v avto. No, evo. Ko se usedeš v avto, je že lažje se usesti v avto. Aktivnosti, ki jih imamo danes, kot je joga in podobne zadeve, bo zelo dobrodošle. Ne? Pa zanj sem se prvič udeležil skupinske vadbe, Ok, ki jo vodijo super, Franci. Fantastično, ful dober, lahko se prilagajaš. Tako, Ne rabiš iti na tako, polne bombe z tako. njimi, ampak gre, kakor gre. Tako da vsi vadeči lahko brez težav, tudi moški, Ja. grejo na vodene vadbe. Tako. Žan, hitro, par besed, kar se zdaj dogaja tukaj na... Zvestno smo ravno zaključila današnji trening, tako da zdaj v bistvu na ohlajanju, pa je Torej, tako počasi, umirjanje v zaključni fazi tako da se pripravlja na jogo. Ne? in pripravljena. Ta je preveč utrujena. Ne, nisem. Vidim, da energija še nekako funkcionira. Ne vidim znojnega čela. Sta začenjata ali zaključujeta? Dobro prisača, pivna, že pivna. Smo bila kar oznajena vmes, je bilo vroče, smo naredila trening, ampak smo zadnje 3 minute smo imela sproščanje, teda se telo malo umirilo, sprostilo. Naši udeleženci bodo že danes z različnimi izzivi pridobivali in izgubljali svoje točke, kar pomeni, njihove številke se bodo večale oziroma zmanjševale. Današnji izziv prehranskih dopolnil, da naši vadeči pokažejo, koliko z okusom prepoznajo najrazličnejše, dejansko najbolj aktualne prehranske dodatke na trgu. Gold Nutrition, kot takšen butičen proizvajalec, portugalski proizvajalec in sponzor Body Fit Focus oddaje, nam je poslal prav posebne pakete. Res čisti magnezij v tekočini. Zelo dobra absorpcija, zelo dobra aktivacija. Mešanica kreatina in ogljikovih hidratov, tudi za boljšo absorpcijo, lažjo prebavo, in naš premium Total Whey proteinski napitek, ki je dejansko najbolj prodajan proteinski napitek v Body Fit shopu in na vseh Body Fit lokacijah, ki jih prepoznate. Tole je en shake, napitek, čakaj, z vaniljo neki, C-vitamin. Tole, pa moram spiti. Blek, sok, nek sladek. Za vsak izdelek, ki ga bodo ugotovili, dobijo dodatno točko. Vsakega, ki ga je uganil, pa je vreden 1 točko. Evo, tako. V redu. Tu se obrnete. Aha, vrti se. Sladkor. To je še bolj limona. Kako nikoli. To ni alkohol, to je samo limona. Limon in cokaka, ni mi dobro. Proteinski napitek. Sirup, bezek, bezek ne, borovnica in jagoda. So pa te kakšni športni napitki, ne bi znal. Torej, za nekatere zahtevno, torej mogoče malo manj zahtevno za tiste, ki dejansko to poznajo, malenkost bolj zahtevno in verjetno magnezij najbolj zahteven, kajti okus je res specifičen in zelo direkten, torej res absorpcija direktna. Tu? Ki? Tu? Vanilja, fake. Oj, ne vem, neki sirup sladke. Kot cedevita, samo tudi neki napitek. Lubenica, nekaj takega. Popijem celo ali samo malo? Protein, okus, karamela. Ja. To me pa spomne na hitro limona, pomaranča. Aha. To je pa energetski, mislim, za napitek med vadbo. Okus moram ugotoviti, ali kaj? Kaj je? Ne vem, to je kot vegetarijanski nek napitek, nek napitek z okusom vanilje. Mislim, kao neko mleko, ki to ni. Dobro je. Jo, no pa po neki roži, neka vrtnica. Čakaj, zdaj imam citrus not. Kislo. Jaz sem vlada kislo. Kaj je to? Jaz ne vem, to so neki napitki, sam ne vem, za kaj to je. Sem eno kisline gore vrgli, ne? Joj, koliko mi tole zdaj sline dela. Ful je kislo. Sam je fajn. Pa če je nek gel, to ni gel. To je po mojem nek booster, kot če nimaš neke energije, pa to spiješ, pa te sam naredi citronka, limona ali pa mandarina. Limona ali meta, mandarina, ne vem. To je neka voda z okusom. Nek izotonik je to ziher. Ja, ne? Ok, next. To mi je dobro. To je jagoda, proteine.
To pa ne poznam, nisem še pil. Pojma nimam. No, poznam okusa, nisem še pil. Jo, to mi je tako nežno. Na kaj me to spominja? Po okusu me spominja na neko bibito ali pa neki šveb, samo ni ono gazirano, ne vem, nekaj takega. Je pa ful dobro. Neka čokolada? To si ima kak je beljakovinski šejk. Mislim, da čokolada. Imamo to? To me nekaj na otroštvo spominja. Neki pingo sok, nekaj takega bi jaz rekel. To me tudi na nekaj spominja, samo to ni gazirano zdaj. To me spominja na, kaj je bilo, če se je gazirana bibita, nekaj takega, fanta, bibita. Samo to ni zdaj gazirano, tako da ne vem. To mora neki šejk biti. To je jagoda. Fuj, nikakvi. To je nekaj alkoholnega, ali kaj te jaz vem. To mora nekaj zvezi z... Kaj šlago malo? Ful mi je znal okus. To je neko zdravilo, nekaj tega, mora biti sigurno. Ora. Beljakovinski napitek. Jagoda, neki sirup, neko tropsko sadje, sirup, nekaj takega. Mogoče borovnica. Sedaj imamo naše trenerje tukaj, da še njih preverimo, ali sploh vedo, zakaj se gre. Pijete, zeksate do konca in takoj samo izstrelite, kaj to je. GN, vanilija, Total Whey. Total Whey vanilija. Gremo na težje. Naslednji napitek spijete, roko daj gor, čujo, vam ti usta zblil. Eksaš. Ne. BCK so, BCK. Endurance. Ne. Ok, težje, zdaj pa še najtežje. Eksaš, spiješ? Ona je, ne, Gorana je. Ne, konji sirup za kašljanje. One shot. One shot? Ja, one shot Gorana. Magnezij, ko sem spal, ne? Torej, vsaka je bila eno točko, koliko točk ste pač imeli. Torej, tu čisto preprosto bi bil beljakovinski napitek lahko odgovor, ker da je to Total Whey. Ne, mogoče ste ugotovili, da je vanilija, ker ima res okus vanilije in je eden izmed redkih beljakovinskih izdelkov, ki ima res okus vanilije. Vsi drugi imajo neki taki plastični okus. To je kreatin in kreatin z okusom. In magnezij, ki je pač direktni magnezij in nima okusa, da v smislu, mislim, ima nek okus limone, ravno zaradi tega, da ga lahko sploh spiješ, ker drugače je to zelo negravžen okus. Današnja tretja oddaja imamo kratko debato, da malo slišimo, kaj vse se je dogajalo pri naši drugi oddaji oziroma kakšne so bile kaj izkušnje. Kaj te je pri tekmovanju oziroma pri atletu, pri testu, ki smo ga upravljali prejšnji, najbolj presenetilo ali bilo recimo najtežje? Najtežje mi je bil, ne vem, izziv, kako premagati neke stvari za samim sabo. Ampak je bila kakšna vaja, ki je posebej izstopala? Ni specifične vaje, ki bi me točno presenetila. Se je pojavila kakšna bolečina pri kakšni vaji? Je bila kakšna vaja, da se ni dala narediti ali je bilo vse v redu? Jaz skok v daljino, Okay. katastrofa. Spad nisem mogla. Bilo je preveč? Premalo. Premalo? Ja. Ampak bolečina ni bila? Ne, bolečina pa ni bila. Zdaj, realno, če je bilo zdaj premalo, verjamemo, da bo? Ja bo. Naslednjič? Itak, da bo. Dosti? Ja bo. Bolje? Ja. Ampak je potrebno? Vaditi. Natrenirati, tako. In čisto preprosto, pri vsaki zadevi je tako. Pač, ko delaš moče nekaj prvič ali pa po dolgem času, zelo težko, pol pa že to z lahkoto. Ritme je dovleko, a? Vidiš to? Ja. Kdo te je tukaj najbolj presenetil? Pozitivno ali negativno, na splošno na šov? Lahko od sodelujočih, lahko od... Presenetili so me vsi, ker so vsi ful pozitivni, dobri, nasmejani in to je nekaj najlepšega. Z vami na čelu. Drugače pa trenerka verjetno, ne? Maša? To pa je tako, ona je pa Maša tak je carica. presenetila v negativnem smislu? Ona je carica. Je carica? Ja. Taka, Pozitivna. Taka celska Ko me grofica. skozi takle vleče, počakaj, ne toliko, se bo drugič več. Kateri trenutek do zdaj je bil v tem treningu ali pa v tem procesu najtežji? Mislim, da tam od zadaj, ko je za bicepse, tisto mi je bilo najbolj. Pri tem izzivu, ko smo imeli test. Ja. To je meni tisti pritek. Dobro, kaj te vem zdaj, tako da bi ne bi mi bilo ok. Je že prišlo do kakšne točke zdaj v teh 3-4 tednih, kar zdaj ste, Ja. da je prišla kakršnakoli kriza, da je bilo res težko? Malo je bilo krize, ne? Pa dobro, saj Ja. mora biti malo neverjetno. Glede česa? Glede počutja, telesa? Glede počutja, mogoče malo, ja. Glede počutja. Okej. Da si utrujen, to mogoče. Torej utrujenost. Malo, ja. Pa se je zdaj že kaj premagalo, je že boljše ali Ja, je isto ja, slabše? ne, zmerno ko boljše. Ja. Super. Zmerno ko več Pri takih energije. zadevah je zelo pomembno, da skomunicirate s trenerjem.
trenerjem. Če vas vse boli, če ste vedno bolj utrujeni, če nekako imate prevelika nihanja, je zelo fino skomunicirati, lahko dosti lažje potem se zadeve. To delamo, vse to delamo. Kaj pa je šlo presenetljivo dobro? Recimo pri tem challengeu, ko smo ga imeli pri drugem snemanju skokov v daljino, sem rekel, wow, kar v redu. Ja, torej imamo zato nasprotje, ne? Tukaj nič ni nesla rit dol, tu je malo nesla rit dol. Tam je na težo naprej prinesla, veš? Pa tudi Ljubljančani več skočimo kot Štajerci. Tako da je potem ta skok bil pač nekako kot podaljšek. Nisem žaber. Tako da morate mogoče skupaj kaj natrenirati. Nisem žaber. Pri teh vajah, ko staj dodelava, ne? Recimo, kakšne vaje me tudi presenetijo, pa začem, wow, to mi pa ful gre, ful dober. In to je tudi v osnovi cilj, ne? Trener more poiskati tiste dobre točke, ampak more pa tudi poiskati slabe točke, ne? In tiste slabe točke so pač malo težje dostikrat, pač je treba na nek način iti izven okvirja. Dobre točke pa je zelo fino jih prepoznati, ker ti potem lahko zelo dobro nastaviš program v celoti. Dober mi je, da sem sam sebe tako presenetil v bistvu, da grem z užitkom prav na trening. Odločil sem se, da grem na trening peš, se pravi 3 km imam do bodyfita, naredim trening pa 3 km peš nazaj. Res, da te rečem, ne tistega napora, da bi rekel, danes pa moram iti, kako se mi ne da, ampak zdaj grem pa potrenirati. Prav res dobre volje rečem, grem na trening. Trenutek, ma si bila resno ponosna nase. Pri eni vaji, ki smo zdaj, ko mi je spremenil trening, pa sem zdaj lahko naredila, 10 ponovitev, ne 5, takrat sem bila ponosna. Je kakršnakoli bila težava, mogoče z domačim okoljem, ali pa da so zdaj, torej so neke spremembe, se več ne je vse tako kot drugi? Moram reči, situacija je bila prvo ta, da je treba bilo urnik treningov vpeljati v ustaljen urnik, torej to je treba bilo dodati, drugače pa doma pa podpora, pa se prilagajajo, jemo pogosteje, primerno treningov. To pomeni, da je ravno obratno, da se cela družina oziroma domače okolje malo prilagodi in da vsi zdaj jeste na ta račun bolje, bolj izbrano, bolj kvalitetno. Ja, tako, kar ne rečem, domača podpora. Torej, idealni rezultati. V vsakem primeru, če imamo okrog sebe nekoga, ki zdaj bo zraven nas se mastil z nečim, pa nekaj, ali pa bo ležal doma, meni se ne iti na sprehod, ne nikamor, je dosti težje. Če pa imaš potem okolje že takšno, da te nekako motivira, stimulira zraven, pa da vsi skupaj lahko jeste, mogoče, zelje, repo, potem je to čisto drugače, kot pa če mora biti vedno pohanček, pa pomfri, pa pica. Jaz se ne strinjam s tem, ker pri meni doma zraven mene jejo pico, hamburgerje, čipse, ni da ni. Jaz se pa počutim ful močno, niti nimam zdaj volje potem, želje potem in mi to daje še bolj moč in vztrajnost. To pomeni, da je samo karakter. Jaz navijam za ta karakter, da lahko brez težav to zdrži te pritiske, ker bo absolutno nastal iz tega na nek način pritisk in je zelo pomembno ta karakter ostati in obdržati. Tako da bo zanimivo spremljati to v nadaljevanju. Je bilo potrebno reči pri kaki zadevi ne? Ne. Torej, vedno samo ni potrebno. Samo Torej nobene, da bi rekel, ne grem na zabavo, ne bom jedel tega. Zabavo glih ne hodim, ker imam službo pa treningi, tako da za hrano pa ni problema, se držim tega. Tako da je trening zabava, ne? Tako. Evo to, vidiš. Greste na trening malo na fitness, pa takoj ste, ne? Na trening je tako, ni vedno glih na zabavo, ampak ko se vrača z treninga, je pa dober občutek. Kdaj si nazadnje se pregrešil? Hudiča. Danes? Ne, v nedeljo. Danes je nedelja, 3. teden je šel k koncu, da smo si z družino privoščili izlet v živalski vrt. Zdaj pa prišel večer in je že treba narediti malo treninga. Ob nedeljah imamo z starši skupno kosilo. Sem rekel, da ne mi ne rabi nič posebej pripravljati, je pa res, da pazim količine. Zrezek, pojedel sem malo krompira, pojedel sem ogromno solate, zelenjave, pa pojedel sem govejo juho. Dejansko ni problem, v takšnih majhnih pregrehih. In enostavno tisto, kar bomo danes se probali naučiti, se bomo probali v redu grešiti. Tako da bomo grešili na tak način, da bo vse v redu. Na današnjem izzivu se bomo osredotočili na vodene vadbe, posebej na fusion jogo, torej čisto netipična vodena fitness vadba, ki bo na nek način preizkusila gibčnost, stabilnost, koordinacijo, ravnotežje naših vadečih. Čisto preprosto, te vadbene zvrsti so, če se jih na pravi način predstavi in demonstrira, primerne praktično za vsakogar. Lahko lepo prilagodimo, nastavimo, tako da se lahko brez težav vadba izvaja s komerkoli in danes bo
bodo tudi naši udeleženci priče temu in na nek način marsikdo izmed njih prvič izkusil takšno obliko vodene vadbe. Mislim, da v tem tandemu vemo, kdo več govori. In to nisem jaz. Zdaj pa, hvala, zdaj pa to dobim. Pa jaz mislim, da si neka prijateljica. Saj sem prijateljica, kaj je? Ja, no. Zdaj pa sem užaljen. Kaj pa naj povem? Tukaj sem zato, ker je Marko rekel, prosim, če prideš, ker danes delamo jogo. In on je očitno precenil, da edino v jogi bi jaz lahko bila primerna za televizijo. Glavne, kaj si misliš s Ana tem? je skrit talent. Ona še sama ne ve, kaj vse zmore. Jaz verjamem, da zdaj ima zelo, bi temu rekli, sor spodnji del telesa, ampak ga bomo zelo dobro sprostili, zelo dobro naredili. Kaj govoriš? Nimam. Če pa z Andražem delava pilates, halo? Delata, ja, na prestopno leto enkrat. V glavnem, Pa to ful dolgo drži. Ana je optimalen, idealen obraz in oseba za Body Fit Focus, ki bo absolutno pomagala zmotivirati vse te naše vadeče z malo na čelo, da bodo dosegali svoje rezultate. Ali? Točno tako, kot si rekel. Tako. Še enkrat se je pokazalo, da je on več govoril kot jaz. To te ženske. Jaz več ne, grem ženskam. Nekdo mu more zavezati tudi dolgi jezik. Gremo, vadeči, ajde, akcija, da vsak nekako upošteva svoje sposobnosti. Torej, nekateri ste verjetno prvič na jogi, ne? Ampak ste pa že bili na pilatesu, kar je super. Poanta je, da je to fitness vadba. Torej, to ni tradicionalna oblika joge, ampak je fusion yoga, pomeni mešanica različnih tipov joge s sodobnimi pristopi fitnessa. Delamo do tistih vaših meja sposobnosti. Vsak naj si prilagodi, tudi tako, kot vas bom danes vodil. Na nek način je to ideja, da se spoznate s to obliko vadbe in da mogoče ugotovite vaše meje, da so mogoče višje, kot pa ste sami prepričani, da zmorete. Prvič sem bil na jogi, zanimivo, predvsem zanimivo. Lahko vidite, da mogoče ni tako težko, kot si bi človek mislil in bo dosti lažje za izvedbo. Samo prepustite, roke lepo sprostiš, potreseš, čim bolj podaljšaš in poravnaš telo, torej stojiš čim bolj visoko poravnano. Lepo dolg vrat in počasi sproščeno dihaš. Prsni koš in lepo pelješ lopatice po prsnem košu. Kot da bi želel svoje lopatice lepo sprehoditi. Torej čim večja amplituda, naprej, navzgor, nazaj, navzdol, zadnjič. Fajn, sam to je v bistvu tako, kot je Marko rekel, to je fusion yoga, ne? To ni zdaj klasična yoga, taka, ki pač jo vidiš po Instagramu, pa to ti ven meče. Popolno dihanje, vdih, konice prstov se dotaknejo, skleneš in z palcem na prsnico. Zdaj pa samo poskusi, če gre, isto nogo prekrižaš na koleno in lepo nežno počasi usedeš. Počasi dvigneš. Če ne gre, lahko tudi spustiš tako, da se dotikaš z prsti tal. Mislim, to je bilo danes je bila bolj začetna, ampak pol pa si predstavljam, da zna biti pa tudi malo bolj intenzivna, ne? Zadržiš, pa pokrčiš in potisneš. In izdih dvigneš. Še malo. Vdih spuščaš. Ta vrsta joge, pa kakršnekoli joge, lažje dela ljudem, ki nimajo debelega trebuha, ker je to lažje pol izvajati. In izdih dvigneš. Torej, če ne moreš do tal, se lahko upreš od zgoraj. Nisem videl, da se znam tako raztegniti. Meni je bilo težje izvajati, recimo, kakšne vaje. Lepo nastaviš visoko. Ker jaz sem tukaj noto to jogo padla, da sploh nisem nič gledala okrog, kako drugi delajo. Mislim, to je poanta, ne, a veš, joge. Da se prepustiš toku, energiji in da pač pozabiš na okolico. Kak je občutek v kolku? Boli? Ali gre? Ta boli. Ok. Probajmo ga malo sprostiti, malo se zazivamo, vsi skupaj, malo zazivamo levo-desno. Enkrat na teden mogoče, da se malo telo pretegne, malo telo skalibrira, nastavi. In potem avtomatsko postanejo določena gibanja, določene funkcije bolj naravne. Vadba je bila kar intenzivna, ker smo ljudje zakrkli vsi, ne. Stavno, ko ti nekaj poškoduješ, ko ti nekaj se ti zgodi, ti zdravnik reče kaj? Miruj. Pol ti pa reče kaj? Tega ne smeš več delati, ne smeš več dvigovati, ne smeš več nositi. In tak pač je, tak se oni zavarujejo, da ne bi potem pač prišel ti čez par mesecev nazaj, pa bi rekel, vi ste mi rekli, da to lahko. Realno pa je, da ti, ko poškoduješ, ga moraš spodbuditi in ga moraš znova rehabilitirati na aktivacijski način, ne na način takega paličnjaka. Občutki po vadbi,
Ja, super je. Sploh zadnji del mi je bil všeč, ja, pri meditaciji. Tisto je bilo super. Joga je bila zelo vredno, zelo zanimiva vadba, da se raztegneš. Kot tale zgine trebušček papaja. Jaz veliko krat pridem na bodyfit skupinske vadbe, predvsem na pilates. Pilates imam ful rada. Na vadbi še nisem bil, bil sem na pilatesu. Na pilatesu, to je bilo nekaj podobnega, no? To je bilo mogoče malo bolj harče. Tako da, če so bili vsaj tako kot jaz, upam, da so pol uživali, ne? Sponzor Bar Cafe Fit and Slim kavica za užitek brez slabe vesti. Danes dobite, obljubil sem vam že prejšnjič, torej različne darile. Imate darile Bar Cafeja, tam že take specialne šalčke Bodyfit Focus in specialne fitness kavice. Tako da se lahko grešite z kavami na taki uravnotežen način. Gold Nutrition premium dopolnila portugalskega proizvajalca v okvirju Bodyfit Shopa. In naša in edina radenska Tri srca z njihovimi produkti nas bo spremljala celo oddajo. Potem pa dobite vaš prvi vadbeni trenažer, suspenzijski trak, eden najbolj dovršenih pripomočkov za trening doma, kjerkoli, takšen funkcionalen pripomoček, ki ga lahko uporabljaš praktično res vse povsod. Torej vaš, ki je vaš, ki si ga nesete domov, pa si ga lahko nesete na dopust, pa si ga lahko neseš v spalnico, če hočeš, pa gledaš 50 odtenkov sive. Ta pasek tukaj ni zdaj samo tak hokus pokus, ampak je izziv za naslednjič. Pomeni, morali boste z vašim trenerjem natrenirati 5 vaj. In teh 5 vaj boste morali narediti v takem lepem zaporedju. Tukaj to, kar zdaj bom jaz naredil, ne delajte doma, zato ker bo napačno pripeto. Morali se boste dobro naučiti iz položaja, kjer smo zdaj mi, izpadni korak naprej, lepo izmenično, z rokami nadzorovano. Skleca, vrata že škripajo, počasi v predklon, počasi dvigneš, pa še samo podaljšaš, poravnaš in počasi spuščaš, torej sem v tem položaju, samo še odpreš, v takšnega metuljčka in zapreš. In jih točno po tem vrstnem redu, v tem zaporedju demonstriraš. Tako da kot nek tak domač fitness, če se mene vpraša, je to skoraj nujno potrebno, da ga imaš doma. Vsak udeleženec zbira svoje točke, ki jih bo z našimi izzivi v oddajah seveda pridobival ali izgubljal. Zdaj gredo udeleženci v dvorano, kjer bodo vlekli kartico iz skrinjice, imajo možnost dobiti srebrno ali zlato. Vsaka pomeni točke. Zlata kartica danes pomeni prav poseben izziv. Udeleženec bo mogel razdeliti prav posebno sladico med udeležence, ampak ne trenerje. Če tukaj kakorkoli izgubi, pomeni izgubi 3 točke. Torej bomo videli, ali bo uspešno. Iz izdelkov kupljenih na bencinski črpalki si sestavi čim bolj zdravo malico na pote. To ta bo težka. Zdaj odvisno na kateri črpalki, ne? Ne vem, če bi kakšne oreščke mogoče, kakšen jogurt, beljakovinski napitek, voda za popit. Iz sestavin, ki sem jih naštela, bi lahko sestavila dokaj zdrav obrok. Bodi prvi v fitnessu, s seboj prinesi zajtrk in ga po treningu v miru zauži. Z lahkoto. Opravi 60 minut kolesarjenja ali vadbo na sobnem kolesu in se pri tem posnemi. Super. Lahko na trenažerju? Ne, sej lahko na kolesu, sem tam ponovadi padem, pa je bolj varno na trenažerju. Ni boljšega. Poskrbi za hidracijo, popij vsaj 2 litra vode na dan. Sprejmem. Je kaj narja notri? Je kaj noter? Težka bo. Povabi prijatelja Markota na fitness in ga motiviraj, da se skupaj spravita v gibanje. Marko, levo. Bo? Jaz sem že povabil. Seveda, sem rekel, len piše, povabi Markota, prijatelja Markota. Zdaj bomo mogli dedo prilagajati. Seveda. Ti si kriv, da sem jaz tukaj. Boma naredila taki trening, da bo deti vseeno počnev. Evo, zmenjeno. A dam nazaj? Marko, boš lahko prišel v Ljubljano? Ne. Roba, treba, vari moram priti. Evo. Kaj sem te potegnil noter, ja? Podari si 20 minut meditacije. Umiri misli, zadihaj globoko in se nežno sprosti. To sem se že zdaj sprostil, tako da 40 minut, tako da lahko 4 pike vredne.
Osmo, opravi vadbo na BodyFit Play in svoj trening ujami v kratek video. V redu. Privošči si večerjo zunaj in izberi najbolj zdravo možno izbiro. Super. Ja, seveda. Se vlečem tudi rada, ja. Potegnem, ja. Kje pa je, kaj? A tule. V BodyFit kafeju te čaka pladenj s čokoladicami. Če uspeš vse razdeliti med tekmovalce, prejmeš 3 točke. Ha. To je to? Med nas tekmovalce. Ok. Ja, ga bom. Jaz sem vsakega izziva vesela, ne glede na to, kakšen je. Dobrodošli v BodyFit templju prehranskih dopolnil in pa vadbenih pripomočkov. Iskreno povedano, mislim, da je danes po današnjem svetu največja težava poplava prehranskih dopolnil in potem prepuščena izbira posameznikov, kaj potrebujem, kaj ne potrebujem in tako naprej. Vsi nekako pri prehranskih dopolnilih iščemo tisto čudežno tabletko, ki bo rešila naše težave. Nažalost, temu ni tako. Preko svojih osebnih trenerjev ste že spoznali, da je pač prehrana tista, ki kroji zelo velik del vaših rezultatov in posledično potem tudi življenja, pa na srečo razvoja v svetu glede prehrane in pa prehranskih dopolnil, si lahko nekatere stvari malenkost olajšamo. Vseeno poudarek, da prehranska dopolnila ne morejo zamenjati vaše prehrane, zaradi tega so tudi vaši prehranski dnevniki in pa pregledovanje prehranskih dnevnikov toliko pomembno. Si pa glede na tempo življenja in pa tudi zdaj v tem trenutku, kjer povzročate neki kalorijski deficit vašemu telesu zaradi pač pričakovanj, da se spravite v stanje, v katerem boste potem vztrajali celo življenje, to pomeni ni samo to neki kratkoročni cilj, lahko pomagate z prehranskimi dopolnili kot takšnimi. Osnovno vodilo pri vseh prehranskih dopolnilih, se poučite o prehranskih dopolnilih. Dejansko prehranska dopolnila izhaja iz čisto klasične prehrane, beljakovine, po angleško proteini, marsikdo še vedno ima predsodek pred tistimi velikimi piksnami ali vrečkami, če rečem po domače, ne? To so beljakovine v prahu, potem ostalo ogljikovi hidrati, ki danes največkrat predstavljajo največjo količino zaužite hrane. Navadno ni človeka, ki bi imel težavo z premalim vnosom ogljikovih hidratov ali pa beri cukra po domače, ne. Potem maščobe, ki so tudi makrohranilo, ki jim pripisujemo tisto zlo, ki ga pač enostavno več ne potrebujemo. Slišali pa ste recimo za omega-3 maščobne kisline, ki pa jih generalno uživamo znatno premalo. Primorci so malenkost bolj pridni pri teh stvareh, ostali smo pa bolj, če temu rečem, na omega-6, to pomeni beri bučno olje in tako naprej. Beljakovine so različne vrste. Zdaj najbolj poznana beljakovina med prehranskimi dopolnili so te tako imenovani whey proteini, to je beljakovine narejene iz sirotke. Zakaj tile? Imajo zelo hitro absorpcijo, imajo izredno malo količino mlečnega sladkorja in navadno tudi ne povzročajo kakšnih težav ali alergijskih reakcij. So mešanice recimo beljakovin iz rastlinskega izvora. Pri teh zadevah enostavno je pač potrebno paziti, da uporabljate dopolnila, ki imajo mešane vire. Zakaj je potrebno to mešanje? Zaradi tega, da dobite kompletno sestavo, če tem reče aminokislin. Aminokisline so pa, če se po domače izrazim, so pa osnovni gradniki beljakovin kot takšni. Med katerimi recimo poznan glutamin, arginin, kreatin, ki ste ga prej že tudi slišali, recimo potem velikokrat uporabljene tako imenovane esencialne aminokisline, brain change amino acids, vse ima svojo ceno in kvaliteta ima svojo ceno. Ne bom rekel, da je dražje boljše, ampak velikokrat se vpraša, zakaj ima nekaj takšno ceno. Nekdo prodaja beljakovine v prahu, ki so samo na bazi recimo graha, je seveda zagotovo razumljivo, da so te beljakovine znatno cenejše kot pa recimo beljakovine, ki so narejene na osnovi sirotke kot takšne. V XY trgovini sem kupil kilo beljakovin v prahu za 20 €, nekje pa vidim, da stane 50. Zakaj je temu tako? Verjetno takoj pogledaš, pa rečeš, poglej, tukaj so beljakovine živalskega izvora, ki imajo veliko boljšo aminokislinsko sestavo kot pa recimo te. To je kar zadeva beljakovin. Tudi za vas, gledalce, pa posebna koda Focus 15 za vse, ki bi želeli prehranska dopolnila, pripomočke za domačo uporabo ali profesionalni fitness doma. Danes bodo naši udeleženci naredili prav posebno prisego. BodyFit Focus prisego, kjer bodo absolutno se pregrešili z prav posebnim darilom danes za brbončice. Nekateri me že malo grdo gledajo, ampak tak je. Samo z enim kosom pice. Zaradi tega, ker še vedno pač drži, da se pregrešimo, samo se pregrešimo zelo majhno in sladko
in z užitkom, tako da prav uživaš. Vsak ugriz je prav užitek. Danes bomo malo degustirali zadevico, kar pač v Body Fit kafeju imamo in kaj tudi delamo in na kak način je tudi Body Fit kafe nastal. Predvsem ideja je druženje, socializacija, povezovanje in potem dostikrat me ljudje vprašajo, jo, pa imate tudi pivo, zakaj, pa imate pico, pa imate toast. Vse to imamo, ker vse to je čisto normalno in čisto okej, ne? In tudi, če imaš zdaj Coca-Cola Zero, je pač Coca-Cola Zero, če imaš Red Bull, imaš Red Bull. Torej, ni ideja pretiravati, ni ideja odojka pojesti 10 kil, ne? Ampak mogoče en krožniček, uravnotežene prehrane, ne? Ker pač pica, šoferski sendvič, špageti, taki ono, zgodba pretiravanja. Zdaj pa je zelo fino ne pretiravati, torej če že se zgodi, da ti pač enkrat pretiravaš, vrejo, pač potem naslednjih par dni oziroma par tednov ne pretiravaš. Noben rabi biti s pico skregan, noben rabi biti skregan z kremšnito in tako dalje, ker je pač pomembno še enkrat, koliko, kaj in na kak način. Tako da pripada samo en košček. En košček, ne, veš koliko izgleda ta en košček, ti jaz povem, ja, to je isto kot da bi se te ena lepa slekla, lahko samo gledaš. Ja ni, če pa ponavadi, ko se ena taka lepa sleče, tako je že fertik. Zdaj to lepoto. No evo, to. Mini orgazem. Smo pripravljeni? 3, 4. Prisegam, da bo vedno skrbel za svoje telo, da bomo škodoval, da bomo vedno v dobri formi, tudi po resničnostnem šovu. Dober tek! Dober tek! Še pa se vi posladkajte, ko si boste zaželela z enim bombončkom, ker si to zaslužimo vsi, ki trdo delamo. Hvala. Prosim. Gospod, izvolite. Za pridnost. Marko, samo še točke piše, -1, pojedu je 2 koščka, -1. Maja, hajdi! Pa ne bom jaz čokolado. Kaj ne boš? Jaz sem tudi pico, ko si mi rekla. Izvolj. Ko boš lizala, se spomni na mene. Enega. Ne. Enega. Že dej pa otrokam nesno. Kaj ne s tem? Gledi ga. Ne. Še mi dva enega. In to je... Bravo. Vsi ste si zaslužili aplavz. Škatlica je prazna. In to pomeni? In to pomeni, da sem opravila izziv. Jaz tudi. Izžrebala je zlato kartico, pomeni je danes mogla opraviti izziv. Evo mojo zlato kartico. In ta prvi izziv je, koliko točk? 3 točke. Torej prve dodatno pridobljene točke izven konteksta in se seveda tudi na vas nanašajo pri naslednjih snemanjih in tako dalje. Tako da vedno bo kako tako presenečenje. Mislil sem si, da Maja. Ja, zato ker pač si njo vzel. Nič, ni to takega. Normalno, vse, to je to. Moreš. Ne, tu pri tem nisem pričakoval, da kak je skriti izziv tukaj, no. Ja, 5 jih zasluži, tako da ni problema. Ne, nisem vedela. Nisem nič vedel, ponujena mi je bila bombon, pa sem ga vzel. Zakaj pa ne, mogoče drugič pa jaz, ne? Torej, naša Saša je opravila izziv zlate kartice. Dobila je 3 nove točke in na nek način je zdaj v vodstvu pred ostalimi. Torej, bomo videli, kaj se bo dogajalo v nadaljevanju. Tretja oddaja Body Fit Focus je za nami. Torej, kandidati so bili z novimi izzivi izzvani, pridobili nove točke, v nadaljevanju pa bomo tudi videli, kako jih bodo verjetno izgubljali. V glavnem, Body Fit izziv se nadaljuje in z novimi rezultati, novimi izzivi gremo naprej.
začenjamo z eno. Sixpack čukur, vse me poznate, če ne druga, keramičari me poznate. Celi dan potenje, noč pa je trpljenje, disciplina je na višku. Yo, listen up! Temu sledi še. Še bližje. Takole, še bližje.